V Sloveniji se počutim varno. Vem, da v nesreči ne bom ostal sam. Nihče ne bo. Izguba vsega, kar se je gradilo tudi več generacij, je nepredstavljivo boleče in bo zavedno zaznamovalo naša življenja. Poplavljen je bil tudi moj domači kraj, kjer sem se na lastne oči prepričal, da ljudje ne moremo kljubovati moči narave. Je pa ob takšni katastrofi lepo videti povezanost, solidarnost, sočutje in iskreno prijateljstvo. Pokazali smo, da vse to imamo, da to zmoremo. Povezali smo se sosedje, prijatelji in seveda celotna družina. Pomagali pa so nam tudi ljudje, ki jih sploh ne poznamo. Ponovno smo lahko spoznali, kako dragocena je pomoč prostovoljcev. Ob vsem tem pa je izjemno pomembno, da se je hitro in strokovno odzvala tudi država. Kaj to pomeni? To pomeni, da so ljudje prvo pomoč na najbolj prizadetih območjih že prejeli. Da se je poleg civilne zaščite in sil za reševanje takoj odzvala tudi slovenska vojska. Vlada je takoj zaprosila za pomoč Evropsko unijo, prvi ukrepi so stekli takoj. Pri ukrepih sodeluje cela vrsta ministrov, vladna ekipa, poslanke in poslanci. Interventni zakon je bil sprejet manj kot v mesecu dni po katastrofi. Ta prinaša tudi izredno solidarnostno pomoč. Vsi, ki pomoč potrebujete, se ne bojte zaprositi za njo. Samska oseba prejme 4918 evrov, par brez otrok 7622 evrov in štiričlanska družina 11466 evrov. Na terenu bodo vzpostavljene tehnične pisarne, ljudem je na voljo socialna, finančna, pravna in psihološka pomoč. Deluje klicni center številka 114 in je na voljo vsem, ki imajo kakršnakoli vprašanja. Najbolj pomembno od vsega pa je, da se bomo vsaj do neke mere jeseni počutili varne. Na tem se dela od prvega dne in sicer se sanirajo mostovi, odstranjujejo sedimenti, utrjujejo nasipi in tako dalje. Sočasno pa se posodabljajo hidrološke karte in je osnutek posodobljenega državnega prostorskega načrta že pripravljen, ki vključuje vrsto ukrepov, predvsem nujno potrebne zadrževalnike, ki smo jih tekom celotne slovenske zgodovine zanemarjali. Naravna nesreča je preizkus delovanja države in njenih inštitucij. Verjamem, da bo država Slovenija na koncu ta preizkus dobro opravila. Narave ni možno v celoti nadzirati. Nesreče in katastrofe so del življenja. Pomembno pa je, kako se na nje odzovemo. V Sloveniji se počutim varno. Vem, da v nesreči ne bom ostal sam. Nihče ne bo. Vem, da mi bo v nesreči pomagal prvi sosed. Vem, da se lahko zanesemo na gasilce, reševalce. Vem, da lahko računam na pomoč dobrih ljudi v skupnosti. Vem pa tudi, da bo Republika Slovenija s svojimi inštitucijami in službami zaščitila življenje, premoženje, zdravje in dostojanstvo vseh nas.